Kaj se je potrebno sezuti? Ne, ni Ne, treba. lahko tako. Ne. Aha. Wow. Kaj stanovanje se plačuje tudi med počitnicami? Ja, take čudne zahteve imajo lastniki. Se meni tudi tako hecam kdaj, ampak Kako pa je glede varščine? varščina je običajno ena, lahko sta pa tudi dve, če lastnik pri temu, mislim, če zahteva, ne, ali pa celo tri, kdaj kakšni hočejo imeti, ne. Gre za to v osnovi, da varuje lastnikove pravice, če bi, ne vem, se nekaj poškodovali, da se iz tega lahko poplača, ne. Ni pa varščina zdaj zadnja najemnina, to, ko se včasih razume, da potem en mesec preden greš ven, pa plačaš, če je bilo zdaj tako, da je bila ena varščina iz tega najemnino, tako da to se plača po koncu, ko se pogleda, če je vse v redu, ne. Mene zanima, če bi šle vse moje posodice v hladilnik. Tipična štajerska študentka. Taka sem bila jaz. Ja? Ja, valjda. Pa si tu toliko posodic imela? Ja. A bo šla se not? Tukaj pride zelenjava. Ja, kaj pa če bom imela zmrznjeno zelenjavo? Evo. Me pa zanima, če uniči mogoče hladilnik, kaj to moram jaz plačati ali kdo kupi novega? Ja, če bi se pokvaril, ne, potem je to strošek lastnika, če pa ga, tako kot si rekla, uničiš, se pravi, Aha. da ga zanalaš, da se to ni zgodilo slučajno, potem pa kriješ ti te stroške, oziroma vi dve. Aha, torej, če ga ti pokvariš, moram jaz dati polovico poleg. Ja, pa ne bom ga pokvarila, bom rekla, da se je po Ne reči nesreči. 3-krat, Alma. A bo te vedel zihar cimre? Kolikrat pa lahko lastnik uleti v stanovanje? Mislim, da mora kar uleteti, mora se prej najaviti in to ne več kot dvakrat letno. Tako da, in še predtem mora povedati, da bo prišel, seveda, ne. Kaj zdaj, a je pol recimo boljše, če ti je neko stanovanje tako približno všeč, ne, imaš par plusov pa minusov, ampak ti je kar okej, ne, ga kar vzeti, ali je stanje na trgu takšno, da si čim več raje razgledaš in počakaš? Ja, trenutno je stanje tako, da stanovanja za neko ceno, ki ni previsoka, zelo hitro grejo, no. A to je ne previsoka cena, 700 evrov za eno in pol sobo? Ne, nisem imel tega konkretnega v mislih, ampak nasploh so cene visoke, tako da če ti je nekaj res všeč, potem lahko dosti hitro gre, no. Tako da ne vem, če bo glih tak primer, ampak načeloma je pa trenutno tako. Za koliko bi se dalo dobiti dvosobno stanovanje, če res čakaš, pa iščeš, pa vztrajaš, pa ful gledaš naokoli? Je zdaj odvisno... Pa da je normalno, da ima tudi WC pa kopalnico. No? Ja, pa Ja. mogoče celo balkon, Pa ki je balkon, ja. dvosobno. Ja. Zelo odvisen je, na kjer lokacije, ne. Zdaj, če je dlje kot 10 minut peš od centra, precej dlje, potem bi lahko mogoče ga to dobil za 500 evrov, ne. Kar se zdaj razume kot recimo dosti ugodno. Čim pa je bližje centra, prenovljena, da ima vse te pluse, kakor smo zdaj omenjali, pol pa cena lahko precej naraste, ne. Tako da pod 500 si skoraj težko predstavljam, da bi dobila, ker je že soba lahko 250 ali pa 300 celo. To je zaradi Airbnb-ja, ne? Ali kaj? Ali je kaj drugega? Ja, zaradi Airbnb-ja, pa tudi ne, zaradi same gospodarske rasti in obdobja, v katerem smo. Ne moramo zdaj samo Airbnb-ja kriviti za to, ima pa gotovo kar velik vpliv zadnje pri tem, no. Skratka, cela država je bolj bogata, razen nas treh, ki si ne moramo stanovanja najeti. Lahko takoj odmontiramo kuhinjo. Kaj pa sploh je v stanovanju strošek najemnikov, ne? Recimo Alme in Maje. Vidite, kaj pa lastnika? Se pravi, najemnik plačuje stroške plina, elektrike, vse te individualne stroške, ki so v stanovanju, in pa skupne stroške v stavbi, ki so tudi skupno elektriko, recimo, ali pa ne vem, če bi imeli kurilnico, vzdrževanje kurilnice. Strošek lastnika so pa investicijski stroški, ne, se pravi, to je običajno rezervni sklad, ki ga pa nekako v veliki večini primerov pa plačuje lastnik. No, bilo ene par primerov tudi, ko so zahtevali lastniki, da bi to najemniki, ampak običajno je to stvar lastnika, ne. Tega se lahko boriš proti, če imaš pogodbo. Ja, seveda, če imaš pogodbo, ja. To je nekako osnova tudi, ne.
Torej, brez pogodbe ne gre, da bi malo si olajšali brez davkov. Mislim, vprašanje je, če bi se res olajšali, ker ena stvar je, ki se treba najprej zmeniti, koliko bo najemnina. Ne? In zdaj bi lahko nekdo rekel, vedve, da je bila naprimer 300, on bi rekel, da je 500, kako bi pol dokazovali, koliko je zares. Ne? Tako da priporočate, da je boljše, da je pogodba. Mislim, varuje pravzaprav obe stranki, ne? Ja. Tako da je že zaradi tega pametno imeti pogodbo. Ne? Ja. Sploh pa tudi, ko imate subvencijo, brez pogodbe ne bo šlo. Ne? Aha. Enosobno stanovanje 550, Centrum. ob Ljubljanici. To je pa kar v redu. Mogoče lahko tudi scam. Dajmo pogledati od spod, kaj piše. Ja. Nič ne piše. Nič ne piše. Ker je izklopil komentarje za objavo. Ker čisto možno je, da je, če je ponudba na spletu predobra, je veliko možnosti, da je lažna in da gre za goljufijo.